Franc Weberič je vse življenje služil kruh kot voznik. 33 let svoje delovne dobe je preživel za volanom Mana 635. Po upokojitvi je tovornjak skoraj 2 desetletji stal v garaži, potem pa je Franc z dizelsko trnulčico prebudil iz sna. Zdaj uro smo rekli, 12:30. Pri Manu so jeseni 1956 predstavili serijo 400. Tovornjak, imenovan tudi ponton Kurzhauber, je lahko peljal 4 tone tovora, moč njegovega šestvaljnika pa je znašala natanko 100 konjskih moči. Z besedo ponton so povedali, da so blatniki integrirani z motornim prostorom. Zgledovali so se pri osebnih avtomobilih in so v celoto vgradili tudi žaromete. Kurzhauber pa pomeni vozilo s kratkim motornim pokrovom. Motor ni v celoti pred kabino, ampak sega že malo vanjo. Na ta način je medosna razdalja krajša, kar ob enaki dolžini pomeni več tovornega prostora. Model 400 so nadgrajevali in leta 1962 med kupce poslali različico 635. Franc je v začetku 60 let šel s trebuhom za kruhom v Nemčijo. V slabih 3 letih je zaslužil dovolj, da si je pred vrnitvijo kupil 4 leta star prekucnik. Ko se je z novo pridobitvijo pripeljal domov, je bil velik frajer. Franc pove, da je v 33 letih prevozil več kot 2 milijona kilometrov. Po vsej Štajerski in Prekmurju, ničkolikokrat je iz Avstrije pripeljal cement ali skočil do Hrvaške. Praviloma je bil z Manom pretežak. Tudi 12 ton je znal naložiti nanj. Franc je v njegovi kabini velikokrat preživel tudi po 2 šihta zapored. Ja, takrat še niso tako pogosto kontrolirali tahografov. Kamion ne skriva, da je za njim dolga pot. Rja ga je seveda napadla, ampak še vedno v enem kosu. Doslej so mu menjali blatnika in stopnici, ki pri teh modelih najhitreje zgnijejo. Notranji blatniki niso več v najboljši formi, kabina z notranje strani kaže sledi dolge uporabe. Sedeži so zguljeni, čeprav jih je vedno prekrival z odejo. Motor, ki je bil deležen 2 generalnih popravil, pa brezhibno teče. Preden je Franc po 18 letih pognal motor, je preveril, če se ta sploh še vrti. In se je. Vžgal je takoj, ko so vstavili nove akumulatorje. Spomladi 2019 se je Franc z Manom odpeljal na razstavo starodobnih vozil v Radgonu. Z dvorišča je odpeljal sam, nato pa je tudi meni pustil nekaj veselja. Bil sem navdušen. Saj takšnega vozila ne pelješ vsak dan. Ker sem to počel že drugič, mi je pretikanje nesinhroniziranega menjalnika šlo kar dobro od rok in nog. Z vmesnim gasom gre zelo lepo. Za pretikanje navzgor je treba samo obtežiti ročico in počakati, da pade sama noter. Pa gre. Da se naučim toj, ko pride stric Franc, da se nam sramote delal. Tako. Volan je treba precej vrteti. Na poti smo se ustavili pri mojstru Košarju. Očakoma se je pridružil Miha Pfeiffer, ki je v času drugega generalnega popravila bil Košarjev vajenec. Složno so ugotovili, da so generalko dobro opravili, saj motor po 3 desetletjih in milijonu prevoženih kilometrov še vedno lepo prede. Stric Franc, kakor sem ga po nekaj srečanjih poimenoval, je bil s svojim Manom v Radgoni v središču pozornosti. Kako tudi ne. Konec koncev je poklicni voznik in lovec. Oboji so vrhunski pripovedovalci in z njimi se svojimi zgodbami lahko kosajo le ribiči. 52 let imam, 2 milijona 300 tisoč delov. 400 pa imel. Jaz sem se dvakrat generalko delal. Ja, če mu rekel, da sem enkrat plil,
Te pa na vsej konci tečejo, pa mi je stari majster pokojni rekel, poslušaj, antifriz. Franc je prepričan, da je ostalo le malo tovornjakov tega tipa, ki so prevozili več kot 2 milijona kilometrov, ter imajo tako dobro dokumentirano zgodovino. In to 33 let z enim voznikom. Svojega je želel prodati tovarniškemu muzeju Augsburg, a mu to doslej ni uspelo. Po nekaj kilometrih vožnje je možakar začel razmišljati, da bi ga registriral kot starodobnik. Zelo pametno, stric Franc, vas podpiram. Lahko računate na mojo pomoč, če bo pri ženi treba zastaviti dobro besedo.